Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v intervjuju, oddaji, v kateri razpravljamo o izjemno pomembnih temah za našo družbo in našo domovino. Nocoj bomo pogledali nekoliko v zgodovino, v kulturo, v dogajanje okoli ukinjanja muzeja slovenske osamosvojitve in pa tudi nekoliko širše spregovorili o družbenih problematikah, ki se jih ta hip lotevamo. V studiju pozdravljam predsednika prve slovenske vlade, gospoda Alojza Peterleta. Pozdravljam. Dobro večer in hvala lepa za povabilo. Začniva kar s to zadnjo temo, ki trenutno najbolj odmeva, se pravi ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve. Bili ste že v torek pri nas, pa vendarle je ta tema tako zelo pomembna, da se mi zdi pomembno o njej spregovoriti še nekoliko nadaljše, zato danes tudi ta oddaja. Začniva nekaj tednov, mesecev nazaj. Kako ste spremljali ta postopek, to napoved, da bi spremenili muzej, potem da ga bodo ukinili, da ne gre za ukinitev, ampak za združitev, da gre za racionalizacijo in tako naprej, ko smo še upali, da vseeno do tega ne bo prišlo? Torej, to vprašanje razodeva veliko več kot kakšne tehnične ali strokovne vidike. Tukaj gre za nekaj, kar smo v Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve, v katerem deluje več tisoč borcev, ljudi, ki so bili pripravljeni tvegati vse za svobodo Slovenije. Torej, mi v tem vidimo udarc ne samo po eni ustanovi, ki jo je postavila demokratično izvoljena prejšnja vlada, ampak udarc po osamosvojitvi. Niti toliko niso, da bi pustili besedo osamosvojitev v takovanem združenem muzeju in zadevo razlagajo kot stroko oziroma tehniko, celo kot prihranek, kar je vse skupaj zavajanje javnosti, pesek v oči. Očitno gre za politični projekt in tako ga torej razumemo in tako ga komentiramo in zato smo tudi proti. To dejstvo jaz zelo tesno povezujem tudi z drugim dejstvom, nad katerim se je močno začudila slovenska, pa mislim, da ne samo slovenska javnost, da je ta vlada brez debate, brez glasu proti izglasovala pogreb Janeza Zemljariča, nekdanjega, enega od ključnih nosilcev totalitarnega režima. Mož ni bil samo predsednik izvršnega sveta, ampak je bil tudi prva oseba Udbe, ki vemo, kaj vse je počela, ko je bilo kaj naročenega. No in dejstvo, da ta vlada ne vidi razlike med časom Janeza Zemljariča, med časom enopartijskega režima oziroma diktature, enoumija smo tudi rekli, in med časom, ki ga je prinesla osamosvojitev, demokracijo, evropsko smer, vstop na politični zemljevid sveta. Torej, če med temi dvemi dejstvi slovenske zgodovine, demokratično izvoljena slovenska oblast ne vidi razlike, potem ne razumem, mislim, potem je razumljivo, da je tudi samostojen muzej slovenske osamosvojitve ne pomeni, ker je osamosvojitev ne pomeni vrednosti, vrednote. Tako da to je nekaj, jaz sem upal, da po naših prvih reakcijah, da bo vendar predlagateljica, ministrica za kulturo, malce premislila, se malce posvetovala, ampak mi nismo bili nikoli povabljeni na kakšen posvet ali pogovor. Očitajo prejšnji vladi, da ni bilo javne razprave. Direktorja obeh muzejev, dr. Dežman in dr. Roset, sta bila iz časopisov seznanjena z namero, da bodo to združevali. In to je zame, rekel, nesrečna, škodljiva, predvsem pa nepotrebna akcija. Lejte, oni, če bi želeli res skrbeti za strokovnost ali za programske poudarke, bi lahko pustili obe ustanovi
in bi zamenjali vodstvo ali še koga, pa bi poskrbeli, ker imajo pač oblast, za to, da bi se kakšne stvari drugače naredile. Ne? Zdaj pa, da oni sebi, reku, da vidijo samo svojo stran kot sposobno stroke, in da drugi strani, čeprav jo je predstavljal minister za kulturo, ki je zgodovinar po stroki, torej, da ta druga stran ne premore nobene strokovnosti, veste, to meni pa zdaj ena druga vprašanje odpira. Ne? Lejte, mi, ko smo podpisali pogodbo za Evropsko zvezo, smo podpisali tudi, da bo človekovo dostojanstvo, se pravi, odnos do drugega in drugačnega, temeljno izhodišče vsega, kar bomo skupaj delali. Ne? Torej, nekatere pri nas drugi in drugačni moti je odveč, se ga ignorira, se ga diskvalificira, se ga odstrani. Ne? Nekaj desetletji prej so pa take ljudi, ki so bili preveč drugačni, pač tudi likvidiralo. Ne? In tole, kar se zdaj dogaja, meni diši po revolucionarni metodi, ki se hrani iz koncepta sovražnika. Vidite, na Zahodu sem se jaz naučil, da je uspeh, če se dva različna nekaj zmenta. In v Bruslju je najbolj navadno, običajno, da ti vidiš v restauraciji blizu Evropskega parlamenta črnega in rdečega, zelenega in plavega, ker noben nima absolutne večine, se morajo zmeniti. Ne? Pri nas pa na grobo uveljavljajo silo in drugi je motnja v sistemu. Ne? Na Finskem tekmujejo po istem programu. Mislim, da sem to nekoč tukaj že povedal in pravijo, mi bomo isto naredili boljše. Pri nas je pa ideja, mi bomo uno podrli, pa bomo zdaj naredili novo. Ne? In zdaj imamo kadrovsko podiranje, imamo podiranje konceptov, imamo podiranje ustanov. Ne? Skoraj da bi se vprašal, kaj drugega pa je ta vlada še naredila v 7 mesecih. Ne? Lejte, zdaj sem šel čez okvir vašega vprašanja, ampak sem želel malo širše zadevo predstaviti. Trdim, da v 30 letih po osamosvojitvi nismo bili v taki zagati, nismo bili priče tako šibke intelektualne kvalitete vladajočih in preko neizprostnega odrinjenja drugih. Ne? Glejte, ta muzej, namreč zakaj zdaj tako poudarek na to, osamosvojitev smo naredili skupaj. To je zanič tudi gospod Ciril Ribičič povedal. Pa ni bil on edini, ki sodeloval. Mi smo 6. decembra 90 sprejeli zakon brez glasu proti, kako gremo na plebiscit. Vsi predsedniki strank in parlamentarnih poslanskih skupin so podpisali sporazum, kako gremo na plebiscit. Ne? Dobro, zdaj se veliko govori, da eni govorijo o zaslugah. Ne? Mene ne zanimajo zasluge. Zasluge bo delila zgodovina, ampak pri nas zmerejo zaslugari, osamosvojitelji in tako naprej. Kar je skoraj izmerljivka postala. Ne? Mene zanima resnica o osamosvajanju in v njej želim, da ima svoje mesto tudi Kučan, da imajo svoje mesto drugi ljudje iz takratne opozicije. O marsikom se da povedati zelo pozitivne stvari v zvezi z osamosvojitvijo. Mi smo doživeli čase enotnosti. Ne? Danes pa skušajo, mislim, to se dogaja na tiho, pa tudi bolj glasno, zdaj potiskajo osamosvojitev v desno. No, jaz bi lahko bil malce ironičen, pa bi rekel, ok, fantje, lepo, da vi 90% ljudi, ki so glasovali za osamosvojitev, štejete na desno. Tako desne Slovenije nismo imeli še nikoli. Ne? Lejte, ampak to so heci, tako pač ne gre. In lejte, to je, poglejte, kako nas je razdelila situacija v drugi svetovni vojni, kjer je ključni problem in vprašanje je revolucija. Ne? Lejte, tako enega enobeja se ne da gledati tako, da zapreš oči pred 700 že odkritimi masovnimi oziroma množičnimi grobišči v Sloveniji. Ne? To se revolucija in odpor proti okupatorju se držita skupaj. Ampak, lejte, mi smo bili ves čas pošteni in smo rekli večkrat javno,
klobuk dol pred vsakim domoljubnim dejanjem. In med partizani so bili ljudje, narodnjaki, ki so se borili iz narodnega nagiba proti okupatorju, ne zaradi prevzema oblasti, kar je partija jasno povedala zlasti Mite Ribičič. Ne? Skratka, in zdaj nas voditi v borbo, žal je tudi predsednica države šla v to smer, ne samo v Dražgoškah, že ko je bila kandidatka, ne, s proglašanjem NOB-ja kot najbolj domoljubnega dejanja. Ne. Lejte, mi nismo nikoli razmišljali o tem, da se bomo tepli ali osamosvojitev ali NOB. Lejte, tam NOB je imel tudi domoljubno komponento, ni imel samo revolucionarne, tisto je vrednost spoštovanja, priznanja, spomina in tako naprej. Revolucionarni del je pa nekaj drugega in tisto, kar nas je delilo, težko praznujemo skupaj. Osamosvojitev je bila pa nekaj, kar nas je povezalo, poenotilo, skupaj smo zmagali, v kritičnih trenutkih smo bili enotni in to se lahko praznuje, to nas ne deli in to lahko tudi ponotranimo, ampak če že šola nič ne pove, potem je seveda jasno, da ljudje nimajo odnosa do tega temeljnega uspeha v slovenski politični zgodovini. Ja, edinstvenega uspeha. Ne? Zanimiva je tudi ta diskrepanca, nekako intelektualna diskrepanca ministrice, ne, da pa podpornikov, bom rekel, njene politične opcije, da boste vi politizirali muzej, da bo muzej izkoriščen za promocijo zgolene politične opcije. Hkrati se je pa ustanovil muzej, ki je javni zavod, v katerem lahko prosto se zaposlujejo zgodovinarji, kustosi in tako naprej, in kjer se dejansko, kam bo šel muzej, odloča stroka. Se pravi, imamo zgodovinsko stroko, muzejsko stroko, ki bi vse te detajle, ki ste jih zdaj nekoliko orisali, ne, se pravi, trenutke, ko smo bili skupaj, trenutke, ko nismo bili, trenutke, ko se ni vedelo, kaj bo. Od Polč do tistega zadnjega sestanka na Brdu pri Kranju, ko je bila zadnja zelena luč dana. Ne? Oni pa gledajo na vse to skozi neke ideološke oči nekega spora. Zakaj iz dogodka, ki je združil Slovence, iz dogodka, ki je edinstven v naši zgodovini, tokrat smo se sami odločili za svojo državo in ki za razliko od tistih dogodkov v letih med in po drugi svetovni vojni, ni bil krval, bil je čist. Bil je krval v toliko, kolikor smo se uprli Jugoslovanski ljudski armadi, ni pa bilo čistk, ni bilo revanšizma, nismo se razdelili po tem vprašanju in bi se tudi težko, če je taka večina ljudi, tudi številni komunisti so bili sveda za to, ne? Tudi partija, ki je imela še veliko moč, ni šla v bistvu proti, lejte, so bila nagajene taka in drugačna, lahko poročamo tudi po plebiscitu, kaj vse smo doživeli proti deklaracijo o miru, mi smo rabili orožje, oni so hoteli prazne roke, ki so se nam itak zgodile že z oduzemom orožja teritorijalni obrambi. Lejte, marsikaj je bilo, ampak vendar smo tudi, lejte, želim biti resnicoljuben, kolikor je v moji moči, lejte, smo kakšne zakone res sprejemali z minimalno večino, smo pa nekatere sprejemali z dvotretinsko večino, kar pomeni, da je bila opozicija ali večji del opozicije tudi z nami. Ne? Tako da tukaj je nek slovenski skupaj, ki nima primere. Ne? In zdaj se truditi za resnico v tistem času ni revanšizem, ni zaslugarstvo, ni politizacija, kaj šele kakšna zloraba, o kateri se govori na pamet. Ne? Ja. Ker muzeji se zdaj le norca delajo iz njega na socialnih omrežjih, da je to ena hiška s štirimi sobami, ko sem že nekaj bral. Ne? Ja, začeli smo z majhnim. Vmes je bila sprejeta odločitev, koliko denarja gre v prenovo na Roški za potrebe muzeja. In to je zdaj vse predmet posmehovanja in bi rekel, to jaz težko razumem, da smo prišli v stanje duha, ko se eni delajo norce,
iz tega, na čemer stojimo, iz česar rastemo in iz česar lahko še veliko naredimo, kaj bi bila boljša motivacija za našo prihodnost, glede katere moramo najti neke skupne točke, kot smo jih našli pred 30 leti, pa potem z Evropo, NATO in še kaj. Rekel, kaj bi bila boljša podlaga za navdih, za tisto, kar moramo še skupaj narediti. In zdaj, jaz jim to zamerim, da še osamosvojitev uporabljajo za točko polarizacije. Ne? Eni pravijo, to delajo samo zato, da bi malo pozabili na čakalne vrste, pa na pokojnine in plače. Ne? Jaz mislim, da ni. Jaz se s tem ne strinjam. Ne? Poznamo te trike, ti vržeš kamen nekam drgam, ribe loviš pa potem na svoji strani. Ampak mislim, da ne gre za to. Tukaj gre, namreč jaz sem ugotovil, da ni bila to zdaj neka sobotna domislica ministrice za kulturo, ampak da je bilo to dogovorjeno že prej v koaliciji. Ne? Ja. Vem, da tudi niso bili vsi ravno dobre volje s tem, ampak lejte, tej vladi daje glavni ton Levica s skrajnimi pozicijami, ne samo na temo muzeja, ne? In pač živimo zdaj z neko vlado, ki eksperimentira danes z revolucionarnimi idejami. Včeraj sem na nacionalki poslušal Boscarola, a je mogoče, da imamo v tej deželi nekega svetovnega zmagovalca, ki je postal zgled, ki leti na čist neki drugi orbiti. Ne? Ker če bi letel nizko, kot se leti nizko v Sloveniji, ne bi tega nikoli dosegel. Ne? In sem si mislil, kako lepo bilo, če bi imeli mi vsaki drugi ali tretji občini enega Boscarola, enega Štrancarja, enega Krapoviča. Ne? In o takih ljudeh govorijo eni, da so kapitalisti. Ne? In je včeraj Boscarol povedal, delavce, kolektiv, skupnost je glavna postavka, ne dobiček. Če pa je dobiček, ga pa razdelimo. In jaz se ne bi boril proti dobičku, jaz bi si želel, da poslujemo tako, da bi ga razdelili veliko, ker če ga ne bomo delili tudi za to, kar so zdaj le delili kar tako po domače, enim 600, enim malo manj, bo zmanjkal, ne, mene zanima, od kje bomo jemali, ne. No, zdaj sem se spravil v eno drugo področje, ampak jaz res vidim, rekel, da nas zaposlujejo z eno tako temo, ob tem, ko nam voda v grlo teče na številnih področjih, ne samo na področju zdravstva, ne, se mi zdi politično neodgovorno in nemoralno. Ja, če želijo metati kamne, lahko kakšne druge, ne. Vi ste dva dni nazaj pozvali, dali apel vladi, naj vseeno razmisli do 10. februarja, če se ne motim. Ja. Potem pa začnete izvajati akcijski načrt za zaščito, vrednot osamosvojitve. Menite, da bo ta apel slišan, ker tudi sami ste rekli, ta vlada ima ogromno front odprtih. Zdaj id še v ta spopad, zakaj, ki je čist ideološki, ki nima nobene veze s tem, ali bojo oni na oblasti, ali ne bojo z njihovim delom. Kaj sledi, če ta apel ne bo uslišan? Kaj je ta akcijski načrt? Kaj pripravljate? Lejte, jaz nisem nikoli nastopal populistično. Sem pa nastopal ljudsko, predvsem sem pa nastopal vedno z jasno besedo, da je celo mladina nekoč napisala na naslovnico Peter leta pa zastopimo. Sem bil vesel tiste naslovnice, ne, ker meglo prodaja že itak preveč ljudi. Ne. In lejte, jaz rečujem ljudi, grem na avtobus. Dobar dan, gospod Peterle, kdaj gremo? Ne? Lejte, preprosti ljudje nimajo doktorskih naslovov, ampak jim ni vseeno. Skoraj vsak drug mi reče, predaleč so šli, a zdaj so šli pa še na osamosvojitev in tako naprej. Torej, to je zdaj
Lejte, v partijskem jeziku bi temu rekli, da so ponudili mobilizacijski faktor. Ne? Ljudem ni vseeno. Lejte, ljudje so tudi umrli. Imamo svojce padlih, imamo prijatelje padlih in tako naprej. In z tega se zdaj le norce delati samo, kdo ima močnejše mišice. Ne? In da se odstranenega Dežmana pa enega Oseta, ne, je zdaj svetovna zgodba v Sloveniji. Ne? In meni je žal, da breku gre zadeva v to smer in mi menimo v našem združenju, pa ne samo mi, da so resnično ogrožene vrednote osamosvojitve, da nas želijo zdaj še po tej liniji razdeliti. Ne? Torej, mi bomo mrsikaj naredili proti temu. Jaz si predstavljam, da bomo imeli kar eno močno zborovanje v podporo muzeju in vrednotam osamosvojitve. Bomo tudi kaj rekli o zgodovini, se bo marsikaj dogajalo v skladu z načrtom, ki bo znan potem, če vlada ne bo vzela odločitve nazaj. Dvomim, da jo bodo vzeli nazaj, gospa ministrica je že rekla, ne, ni rekla ravno gremo do konca, ampak je rekla ne damo ali ne bomo se dalj. Torej, oni imajo pijani od oblasti takšno moč, da zdaj le lahko še pojejo, nič nam ne morejo. Mi ga pa žingamo. Mogoče iskreno, če spregovoriva o eni temi, ki jaz verjamem, da naše ljudi zanima, in tudi gledalce, tako leve kot desne, te oddaje, imamo oboje namreč. Vemo, da v preteklosti so bile napetosti tudi na tem, bom rekel, osamosvojitvenem polu. Zakaj je recimo 32 let ali pa 30 let zdaj trajal ta, bom rekel, nek pomiritveni spravni proces tudi med ključnimi akteri na osamosvojitveni strani. Se pravi, zdaj, če prav razumem, je pa prišlo do točke, kjer se pa bo vzpostavila neka skupna fronta. Se pravi, da je dovolj, da ni več, ne vem, Bavčar tam, oni tam, ta tam, ampak da dejansko skupaj, ne vem, bili ste Janša, vi, Kacin in tako naprej, drugi se tudi pridružujejo tej pobudi, ki so bili nekoč na vseh političnih vetrovih, v LDS-u, drugje spet. Kako to, da v bistvu je toliko let bilo potrebnih, da se je vse to, tudi te medsebojne zgodbe, toliko prečistile, da lahko sedaj vzpostavimo ali pa vzpostavite enotno fronto? Torej, enotna fronta bo mogoča in uspešna, če bo dovolj ljudi prepoznalo v tem razvoju in v tej odločitvi vlade napačen korak in napačno namero. Jaz, ko srečujem, ljudi pravijo, ne se deliti, ne se prepirati, skep stopte, za Slovenijo gre, take stvari poslušam. Ne? Če bo to prevladalo, kot jaz temu rečem, volja po slovenskem skupaj, ne? Potem bo iz tega nekaj nastalo. Ne? Je tukaj odgovornost, jaz ne želim ostajati na polju demosa ali tako ne desnice, ne, zdaj pravim, prihaja nova terminologija. Lejte, vsi, ki smo podprli projekt samostojnosti, smo za njega še danes odgovorni. Ne? In tako jaz tudi čutim ta srečanja z ljudmi. Ne? Mi ne povejo, sem zelen, sem plav, sem rdeč ali kaj tako, ampak mi rečejo, mi ni vseeno. Ne? In ko ljudem ni vseeno, potem se začno stvari spreminjati. Od voditeljev današnjih strank je pa odvisno, ali bodo znali definirati ta skupen program, ki bo res v obrambo osamosvojitve. Ne? Ker če bo uspela stara linija s projektom, da se zdaj bom jaz ironiziral, ne? Kako si predstavljam ta novi združeni muzej. Tri nadstropja enobeja, v kleti pa soba, imeli smo osamosvojitev. Ne? Lejte, to je karikatura, ampak v to nas potiskajo. Ne? Lejte, to za se vnaprej govori, da bo šlo za zlorabo. Lejte, to je udbovski koncept. Govoriš o nekom slabo,
da začno ljudje razmišljati, da zasluži kazen. Ne? Jaz sem se nekoč tu blizu pogovarjal s pokojnim generalnim državnim tožilcem Tonetom Drobničem, ne? Ki se je večkrat pogovarjal, tudi ker sta bila vendar znanca z Janezom Stanovnikom, ne? In sta si v dvoje marsikaj povedala, kar v javnost ni prišlo. Ne? Sta govorila tudi o vosovskih umorih. Ne? In kako je vos takrat delal. Ne? To je zelo zanimivo. Ne? Ljudje so padali tle, eden tam, eden najprej Erlih, potem drugi. Ne? Erlih hoče državotvorne ideje v prejšnjem času. Ne? Očitno največja grožnja partiji v idejnem smislu. Torej, če je kdo padel, so dali ven, da je moralo biti že nekaj narobe, da je to kazen zaslužil. Ne? Uh-huh. Tako se je delalo javno mnenje. Ne? Uh-huh. Torej, je že nekaj narobe naredil. Ne? Lejte, jaz si ne želim, da se navdihujemo v tej liniji ali v tem pristopu. Ne? Če spoštujemo drug drugega in mi imamo tudi, ki je zapisano, da je spoštovanje človekovega dostojanstva prva stvar, potem si pogledamo v oči, se kaj pomenimo, smo veseli, če smo različni, smo pa tudi veseli, če se v kakšnih bistvenih zadevah kdaj tudi strinjamo, kot smo se pred 30 leti. Zdaj, delati na delitvi je nesrečno početje in če bi ostali samo naši, v narekovajih naši, ker pri nas je ključen koncept naši, ne, nekaj moramo narediti za vse, ampak naši. Ne. Če bi samo eni ostali, se bodo začeli pa tisti med sabo in bodo spet eni ta pravi, eni pa ne, se vemo tudi, kakšne so bile prej struje v zvezi komunistov. Ne. Tako da jaz odklanjam ta koncept eliminacije drugega in drugačnega. Ne. Uh-huh. In pravim, no, zdaj se ponavljam, je osamosvojitev tista točka, iz katere gremo lahko skupaj naprej. Ne? In mi smo takrat to delali za prihodnost, zdaj nas pa dejansko vračajo proti leto 41. So elementi, govorice in sama dejanja, ki govorijo za to. Ja, tako ni ostalo samo pri govorjenju in intencah, ampak dejansko je šlo k dejanjem. Kar pri tej vladi nekoliko preseneča. Sploh, če pogledamo ostale dogodke v zadnjih 7 mesecih, pa mi mogoče tukaj samo eno primerjavo želel potegniti. Vi ste vodili vlado različnih, ki je izpeljala projekt osamosvojitve, obranila Republiko Slovenijo, uvedla valuto, izpeljala plebiscit, postavila državo praktično, se izpogajala za to državo in naredila suvereno, recimo, gro v letu in še nekaj. Danes, po 7 mesecih, imamo ukinitev zakonske zveze, imamo ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve, imamo nekaj veliko kadrovskih rošad, kaj dosti drugega pa ne, pa imamo vlado praktično enako mislečih. Kako to, da je bila neka vlada, ki ste jo vi vodili, ki je bila sestavljena z vseh vetrov, ne sami ste rekli, da težko rečemo, da so bili desničari vsi v tisti vladi in v Demosu, kako da je vam takrat uspelo v tistih težkih trenutkih danes, ko pa neko krizo imamo? Ampak vseeno, ko imamo pa vlado enako mislečih, po 7 mesecih oni uspejo ukiniti Muzej slovenske osamosvojitve, kaj dosti drugega pa ne. Najprej bi rekel, zakaj je bila moja vlada, ki je prevzela ključno operativno breme naloge osamosvajanja, zakaj je bila uspešna. Ker smo se podpisali vsi pod isti cilj. In celo dejstvo, da je bilo v tej vladi po starem zakonu 27 ministrov, vse v Golobu bi bilo kmalj glih toliko ali še več. To je bilo ključno. Drugič, različnost. Različnost je bogatila tudi to vlado. Lejte, včeraj je Jelko Kacin povedal, da je bil iz druge opcije. No, on je bil iz opozicije. Pa sem ga jaz nekje videl, kako je dobro nastopal. Sem rekel, tale bo kos te nalogi, ne? Kot sem prej bil prepričan, da bo tako Zbavčar, Janša in še kdo. Ne? In jaz sem imel v vladi
tretjino ministrov, ki niso bili iz Demosa. Tretjino. Tudi ta prave člane bivše partije, Jožica Puhar, Franc Godeša in še kdo. Ampak smo delali za isto stvar. Zato pravim, da smo mi, bom rekel, neponižno lahko zgled, kako se stopi skupaj za skupno stvar. In nacija, ki nima skupnih zadev, ki ne zna definirati skupnega interesa in ga uveljaviti navzdol in navzven, je blizu temu, kar pravi evangelist Marko, razdeljeno kraljestvo, oziroma pravi seveda Kristus sam, ne, nima šans, bo razpadlo, ne, če se razdeliš sam v sebi, je konc, ne. In jaz ne vrat videl tega konca. Mi smo šele dobro shodili, 30 let hodimo, reku, kot suverena nacija. Ne? In jaz sem ponosen na to vlado. Ne? Zdaj, lejte, mi smo, zdaj se bom, mečkan sem pa pohvalil. No? Lejte, zdaj le 7 mesecev se pripravljajo, da bi začeli. Ne? In niso še kaj dosti naredili, pa že anekse delajo. Se pravi, da se niso še nič zmenili za določene zadeve, kako jih bodo naredili. Zdaj analizirajo. Lejte, mi smo jaz tole bo zdaj malo, kako bi rekel, karikirano spet, niti ne karikirano. Lejte, mi smo dolgo študirali, kaj treba narediti kot drugorazredni državljani. Ne? In bi rekel, da smo bili v bistvu pripravljeni na to, kar nas je čakalo, oziroma za kar smo se itak odločili, tako rekoč že z Majniško deklaracijo. Demos je posvojil to deklaracijo kot temeljno programsko izhodišče. Ne? In istrdim, da sem vodil vlado narodne enotnosti. Take vlade ni bilo nikoli več, tuk doktorjev ni bilo nikoli več, celo dve ministrici smo imeli že takrat, prav z neko kvoto smo začeli. Ne? Jaz bi rekel, da smo z nasmehom to zadevo speljali, pa vem, lejte, jaz lahko za nazaj gledano povem, da smo tvegali vse. Lahko tega pogovora danes ne bi bilo, če bi nekateri potegnili neke druge poteze v nekem trenutku. Ne? Zato mi je tem bolj breku vredno to, kar smo skupaj postavili in temeljilo je na ljudski volji. To bi rad tudi poudaril. Nikoli v zgodovini, ne, jaz sem tudi malo zgodovino študiral, ne samo geografije in ekonomije, ni imel slovenski narod te prilike. Ne vem, kako je bilo v času kralja sama, verjetno ni bilo plebiscitov, ne? Ampak takrat smo imeli neko vrsto takratne države. Ne? Ampak potem pa do leta 91 je nismo imeli, ampak nismo nikoli pozabili, da smo jo imeli, da smo imeli karantanijo, da so bili ustoličevani koroški vojvode v slovenskem jeziku na Gosposvetskem polju oziroma na Krnskem gradu in tako naprej. Skratka, in to, rekel, tukaj je toliko edinstvenih, enkratnih zadev, ne? Torej, Slovenci, ko so imeli priliko, da se odločijo ali naprej v Jugoslaviji, kot je predlagala takratna preko stare politične sile, rekli po domač, bivša partija, socialistična zveza in tako naprej, ki je postala nova stranka tudi, ne? Ali pa to, kar je predlagal Demos, samostojna demokratična Slovenija, ne? Ljudje so to prvo priliko v zgodovini izbrali in izvolili, torej in s tem tudi izpolnili, s tem je bil izpolnjen pogoj, da smo državo naredili. Mi se nismo borili kot partija v hudi stiski za oblast. Mi smo oblast imeli. V tem je velika razlika. In mi smo dobili oblast, ki je bila legitimirana, oziroma ta oblast je, mi smo imeli večino, zato ker so ljudje podprli projekt samostojne slovenske državnosti. In tukaj zdaj nastopa velika zagata. Ne? To je bil prvi projekt, ki ga ni vodila partija. Ne? In tle je in zato eni še zdaj trpijo, ker ni več Jugoslavije, ker ni več enoumja in tako naprej. Ne? In dokler se mi od te bolečine ne bomo poslovili,
bomo soočeni s težavami, s kakršnimi smo zdaj. In osamosvojitev ni prinesla samo ločitve ali izločitve iz neke Jugoslavije, Socialistične federativne republike Jugoslavije, ki je bila mrtva, preden je umrl Tito. Mislim, mrtvo utijo je zagrabil že veliko prej, preden je umrl Tito. Ne? In bi rad čenkrat povdaril, Jugoslavije niso uničili demokrati. Uničili so jo komunisti, ker se niso mogli zmeniti kako naprej. Spomnimo se tiste karavane leta 91, ki se ustavlja tudi na Brdu. Ti ljudje, predsedniki republik, se niso mogli zmeniti nobene zadeve. Ne? Mi smo se pa bili v stanju zmeniti in smo naredili državo. No, zdaj, ne vem, če sem prej podaril, v enem letu smo mi naredili državo. Ne? Tle se še zdaj pogovarjajo, kaj bi naredili. Ne? Tako da mi smo imeli eno dinamiko, ne? Smo imeli nek skupaj, smo imeli neko voljo, pa smo bili sami, lejte, smo bili sami, niso, zlasti na trgu Republike, takrat ni bilo nobenega z nami, razen parih regionalnih politikov iz Avstrije in Italije, ni bilo diplomatov, premijejev, predsednikov držav, ne? Vsi so čakali, kaj bo, ne? Ko je Kučan rekel, da bo jutro nov dan. Ni rekel, da bo jutro svoboden. On je sam rekel, jutro bo nov dan. Ne? Okay. Razlagajmo se, kakor si to izjavo, kdo hoče. Ne? Tako da, da zaključim tale dolgi sprehod po vašem vprašanju. Še enkrat bom povzamem. Jaz sem vesel, da smo imeli prav tako vlado, da so bili v njej različni ljudje, da smo s šestimi strankami dokazali, da se da delati skupaj. In jaz sem bil v tej vladi različnosti vesel. Včasih je šla, kako bi rekel, tudi v težje zadeve, ampak je celo Rupel nekje napisal, rekel, sem se čudil, smo se udarili, Peter lepa reče, zaključujem to točko, gremo na naslednjo. Lejte, to je treba tudi z enim mirom delati. Ja. In lejte, pa smo menjavali smo državo in režim, pa je bilo več sproščenosti, več dialoga. Lejte, sem šel v bivši partiji in socialistom razložiti, kaj dela vlade. Meni je rekel zadnjič Ciril Ribičič, rekel, ti si iz tega, ti si zaradi kulture dobil nekaj glasov ob izvolitvi za predsednika vlade. Je rekel, ker si prišel do nas. Ne? Nihče ni računal, da bom šel jaz partiji nekdani, pa Jožetu Smoletu razlagati, kaj hoče vlada. In sem dobil več glasov, kot jih je imel Demos pri izvolitvi. Mogoče samo en hecen dovtip, ko ste prej govorili, pa vseeno, da vprašam, ker mislim, da s tem lahko odgovorimo na to vprašanje. Ste vi takrat prevzeli to odgovornost, ker ste se čutili poklicanega, da boste to zadevo spelal, ker ste želeli samostojno Slovenijo uresničiti program, ali zato, ker ste pričakovali zasluge? Glede na to, da ste nosili glavo v torbi, ne, najbrž ni bila to prva misel, čez 10 let torej, bo pa. Hvala tudi za zasluge v tem vprašanju. Lejte, jaz nisem nikoli sanjal, da bom predsednik vlade ali da bi moral biti predsednik vlade. Bilo pa veliko takih sanj drugje. In je to tudi legitimno. Lejte, če greš v boj, vsaka stranka bi želela imeti predsednika vlade. Ne? Ampak, ko je to po presenečenju prišlo na krščanske demokrate, ki jih javno mnenjske niso zaznavele, Mi nismo bili pojav, mi smo bili nula na teh. Ne? Nihče ni niti približno napovedal zmage krščanskih demokratov. Ampak tista kategorija ljudi, ki je najbolj fasala jih v času komunizma, je, ko je bila sama v uti, ali ko se reče, tisti kabini. Volivni kabini, je pa prav obkrožila. Ne? In sem vesel, da je bilo tako. Ne? In lejte, na temo zaslug. Jaz sem se zavedal, jaz to tako gledam, no? 45 let smo poslušali, da mora biti partija avantgarda, partija je vse kontrolirala, je tudi
rekel, potegnila tudi težje poteze, če je bil interes ogrožen. Jame so se polnile ob koncu druge svetovne vojne oziroma po koncu druge svetovne vojne na zalogo, da bilo ja čim manj tistih, ki bi mogoče nastopali proti novi oblasti. Ne? To je bilo čiščenje po vojni, ne? Ja. Pa tudi med vojno ga je nekaj bilo. Ne? Skratka, lejte, in jaz rekel, jaz sem se zamislil na to zmago in se rekel, lejte, zdaj, 45 let smo bili drugorazredni, vse grdo smo poslušali v šoli, v cerkvi, religiji in tako naprej. Sekven zdaj naj stopi pred to partijo, ki je bila še zmeraj zelo močna, čeprav se je premvala, en krščanski demokrat, oziroma kristjan celo. Ne? In vidite, so me pol par let slikali samo na križu, pa v kapelcah, pa tako naprej. To je bil, danes bi rekli, so celo k temu frejma. Ne? Oni so vedeli, da to dobro deluje. In jaz sem bil kar naprej na križu namalen. Ne? Ja, ja. Danes se hecam, ko to gledam za nazaj, se celo breku hecno se mi zdi. Ne? Ampak in jaz sem zato z veliko odgovornostjo takrat premišljal te zadeve in sem zato potem povabil Jožeta Pučnika, šefa Demosa, jaz sem bil pa podpredsednik takrat, na en dolg sprehod proti Rožniku, sva šla, mislim, da ene trikrat gor pa dol. Se ko Jože posluš, ti nimaš nobene funkcije, ki je, ni bil, neč ti rekel, da bi v vladi, ni bil v parlamentu, zgubil je bitko s Kučanom, ne. Bil pa je šef Demosa, se je kolej, ti imaš eno posebno zgodbo, ti nimaš nobene funkcije, ti veš veliko bolj kot jaz, kaj je demokracija, ker si jo doživel v Nemčiji, ti veš, kaj je socialno-tržna ekonomija in ti si ateist. Name bo šel kulturni boj z vsemi sulicami, ti boš pa kot ateist deležen manj tovrstne pozornosti. Ne? Sva se ene dve uri pogovarjala in rekel, lej, ti bom jutro povedal. Ne? In me je potem drug dan poklical, je rekel, lej, Lojze, sem premislil, se nisem odločil, dogovorili smo vse, komu to pripada, je rekel, to gre vam, to gre tebi, vso srečo. Tako smo se midva z Jožetom Pučnikom poslovila in nisva nikoli prišla v neke, med nama ni bilo nikoli prepira, slabe besede, so bile razlike v vrednotenju kakšnih zadev, ne, on je ostal šef Demosa, eni so rekli politbiroja, ne, na mojih ramenih je bila pa glavna odgovornost za izvedbo, ne, njemu ni bilo treba 14 ur funkcionirati, ker vlada je čist nek drug posel, ne, kdor je bil vladi, ve, kako in koliko se tam dela, ne, ampak mi dva nisva prišla nikoli v spor in jaz ohranjam Jožeta Pučnika v silno lepem spominu, imam pa seveda kritičen pogled na njega do razpusta Demosa naprej, ko je šel po drugi poti in tako naprej, ampak pustimo to. Glejte, tako jaz to gledam in lejte, če bi na to gledal kot na mojo, kako bi rekel, ne bi rekel zaslugo, ne? Ampak kot mojo last, to zmago krščanskih demokratov, ne? Potem jaz ne bi pomislil, da bi to komu drugemu, ampak meni šlo za skupen uspeh in jaz sem menil, da bi mogoče Jože Pučnik to zaradi razlogov, ko sem povedal, boljše upravo, ne? Tako da, lejte, to je ta zgodba, ki mi je ni žal, ki pa tudi pokazala, da nisem mislil samo nase ali najprej nase. Se pravim, zato da razjasnimo, ne, ker ta fama o tem zaslugarstvu in izkoriščanju se zdaj rola že 30 let. Ja, to in je prav, zmerljivka. Prav temu naredimo. To je nova zmerljivka. Zanj sem bil v Gdansku v muzeju solidarnosti. Super muzej, si ne predstavljam, da bila Slovenija sposobna stopiti skupaj za približno tak muzej, recimo, ne? Pa imajo zraven tudi muzej sodobne zgodovine. Ne? In tam ti lahko srečaš Valenco. Ne? In vsak vesel, ki ga lahko vidi. Ne? In nihče ne govori o zaslugarjih. Lik sem jih tam srečal, so s ponosom govorili
o ključnem dejstvu poljske zgodovine, ja, ki je prineslo preobrata. Pri nas smo pa deležni zmerjanja, podtikanja, vsak dan ti še kaj novega prilepijo in zdaj smo obsojeni, da bomo zlorabili, oziroma muzej bo zlorabil. Ja, od kje pa to, tovariši, od kje in zakaj? Ja, tako, vi ste zaslugari, profitirajo sicer vsi ostali, ampak prostimo to. Mogoče za konec, gospod Peterle, ker je pa vseeno kar pomembna tema tudi za naprej. Jaz verjam, da ta boj, ki prihaja, bo tudi z naše strani, seveda z strani našega medija, dobro pokrit in spremljan. Me pa vseeno zanima, kaj to pomeni za nove generacije. Mi vemo, da po 30-ih letih že sedaj mladi ne vejo točno, kaj sploh je osamosvojitev, da je kdaj kaj bilo, tisti, ki so malo bolj avantgardni, že vejo, da je bilo bolje v Jugoslaviji, tisti, ki so, tista velika večina, ki sploh ne pozna nič zgodovine, se s tem sploh ne ukvarja. Zdaj pa še tajna institucija, ki bi, po moje, v vsaki normalni državi demokratični, postala nek nujen obisk, se pravi šole. Vse smo hodili v razne, ne vem, kulturne dneve, pa smo šli v Narodno galerijo in tako naprej. In bi tudi Muzej slovenske osamosvojitve mogoče tej generaciji, ki bi pa zdaj hodila v šole, lahko odprl nek nov pogled na to slovensko zgodbo o uspehu. Kaj menite, kakšna škoda se v bistvu dela tudi prihodnim generacijam, ker prihajamo v eno obdobje, ko bo identiteta igrala eno ogromno vlogo pri tem, da se ohranja slovenski narod, če smo popolnoma iskreni. Sem vesel, da ste omenili besedo identiteta. Brani se samo tisti, ki ima identiteto. Drugi grejo lahko za plačance v to ali ono vojsko ali tujsko legijo. Ne? In sem vesel, da je Jan Plestenjak, nisem pričakoval tega, od njega, čeprav ga malo poznam, da bo tako jasno spregovoril na nacionalki o teh zadevah. Ne? Najprej moraš vedeti, kdo si. Če veš, kdo si, boš tudi branil, če ti to nekaj pomeni in tako naprej. Ne? In on je z naspehom rekel, meni pa všeč ruralna Slovenija. Ne? Nekaj zdaj tudi osamosvojitev potiskajo na podeželje. Tako. Desnica je podeželje, tam najdeš Grdega Janša in tako naprej. To je taka slikanca, taka burka vse skupaj, da ni zapovedati. Je izražen neko, ne samo intelektualne šibkosti, tudi pomanjkanje bontona, predvsem pa, da nas imajo za take norce, da mu to zgodbo kupvali. Mene to podcenevanje moti, da me nekdo, ki je izvoljen, ki je celo minister, rekel, da tretira polovico Slovenije ali pa več ali pa manj, rekel, na tak način. Ne? In kot sem prej rekel, nič nam ne morejo. Ne? Ampak ljudstvo lahko postane tudi, smo že videli, ne? Se lahko s čem tudi ne strinja. Ne? In ne vem, dokdaj bo ljudem to lomastenje oblastno, rekel, šlo čez glavo. Enim je že šlo. Ne? Ta osamosvojitev nam je dala bistven element politične identitete. Prej smo bili Južna Avstrija, Severna Jugoslavija in tako naprej. Zdaj smo pa država. Lejte, koliko jih je, ker bi si želeli, da bi imeli tak status. Pa jih je milijone več, pa niso država. Lejte, se oblikujemo lahko marsikaj, če tudi smo mehni, ali pa zato, ker smo mehni. Ne? Jaz recimo nikoli ne govorim, da smo mehni, ker če bili mehni, tega ne bi naredili. Ne? Tudi Luksemburžana še nisem slišal, ki bi rekel, jaz prihajam iz mehne države. On ti reče, jaz delam velik projekt, da te zanima. Ne? In mi bi lahko delali kot Boskarol same ali pa veliko, velikih projektov. Ne pa, da se zdaj med sabo prepiramo, ali bomo imeli en muzej, ali ne. In ta muzej bi bil lahko ključna točka, zato je bil tudi ustanovljen, ključna točka krepitve naše državotvorne, domoljubne, demokratske, domovinske zavesti. Zato je bil predviden, ne. In zato se meni zdi tako poniglavo, tako pritlehno, da se mu predno je sploh še kaj resnega pokazal, razen par razstav in dveh simpozijev, ne, in priprav na
novo stopnjo razvoja, ne, da se to pospravi pod besedo zloraba. Ne. In seveda, če to ljudje poslušajo, kar napeje od ministrice in od drugih, ne, se reče, to bo res malo čuden, kaj pa oni tam delajo, pa tam nekje na enem vrtu imajo tri panoje, pa tako naprej. Lejte, zdaj se to diskvalificira, pomanjšuje, se iz tega norčujejo. Ne. In ker so zdaj na delu taki ljudje, bom ponovo, kar sem rekel, predvčerajšnjim v vaši hiši, je kakšen motiv naj pa imajo osamosvojitelji, tako imajo osamosvojitelji, da dajo svoje dokumente in material takim ljudem? V zbirko. V zbirko. Ja, kje pa bo končala ta zbirka? A bom jaz še kdaj videl, recimo, pištolo, ki sem jo dobil za vsak slučaj v času vojne, recimo. Pa razne stvari bi jaz lahko komu takole posredoval. Mislim, jaz je ob tem, kar se zdaj le dogaja, torej, jaz ne vem, od koga od okej dobil. Ne? No, to je zdaj posebno vprašanje, ampak, lejte, 30 let, kot ste omenili, brez pravega pouka generacijo o tem, kaj se, niti nem rekel pouk informiranja, danes mladi ljudje ne vedo niti, da smo imeli vojno za Slovenijo, kaj šele, zakaj je prišlo do osamosvojitve, ne? Stara politična linija se trudi, da bi skušala vse skupaj dokazati ali pokazati kot kontinuiteto. Ne? Skoraj vse je bilo narejeno že do 45. Potem so imeli republiko, potem smo se pa kar naenkrat zašli v samostojnosti. Ne? Tako nekako gre ta zgodba. Zato sem prej omenil tri nadstropja plus klet. Ne? Lejte, to je prevelika poenostavitev. Življenje take poenostavitve ne prenese. In ko se gre v take poenostavitve, potem so tudi posledice. Jaz bi si še veda želel, da bi bilo to vse skupaj drugače in da bi tudi v tem kurikulumu, torej nekaj je v učbenikih, ampak v šolah do tega ne pridejo, zmanjka časa, ker je to na koncu zadnjega letnika, maj, juni, kdo bo pa še kaj obravnaval, so izpiti in tako naprej. Lejte, če bi bila volja v tem šolskem sistemu, v katerem očitno osamosvojitvene sile nimajo kakšnega posebnega vpliva, ne, potem bi se to lahko učili v prvem letniku ali pa v četrtem, na začetku, temeljito, ne, pa bi mogoče zvedeli kaj več kot o kakšni dobi stare zgodovine ali srednjega veka ali kaj tazga. Ne. Preprosto ta stvar ni umeščena po svoji teži v ta kurikulum. Ko pa berete učbenik, pa pravim, se ne zve natančno, zakaj je do tega prišlo. In slišimo, kaj je v Miloševiču in tako naprej. Ne. Lejte, jaz sem že rekel, da Milošević bi lahko dobil spomenik v Sloveniji, ker je svojo ne spametno politiko malce homogeniziral slovensko politiko. Ne. Ampak bi pa raj videl na Trgu republike, ki ga krasi spomenik revoluciji, da bi ga enkrat, jaz tega verjetno nem doživu, ne, krasil spomenik padlim za samostojnost. Ker spomenik, ki stoji tam in je simbol tega trga še vedno, je spomenik, ki deli, ne, ki nas in tudi piše na njem, da je spomenik revoluciji. Niti ne piše, da je spomenik enobeja. Ne. Tako. Spoštovani gospod Peterle, časa imava toliko, kot ga imava. Hvala vam za vsa ta pojasnila. Je tema seveda še bolj obširna in se tudi veselim, da jo bomo v prihodnjih tednih še večkrat odprli. Seveda pa upam, ne, tako kot bom rekel 90% tistih, ki so glasovali za samostojno Slovenijo, da vlada sprevidi svojo zmoto. Najlepša hvala za nocojšnji večer, hvala vam za vaš čas in za vaša pojasnila. Prav lepo hvala, mi je bilo veselje. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej in pa seveda spremljajte tudi zgodbo okoli Muzeja slovenske osamosvojitve. Kot sem že večkrat v tej oddaji povedal, sedeti doma in tarnati nad našo usodo nič ne pomaga. Če je treba biti aktiven državljan, pokazati, kaj si mislimo, kaj hočemo in kaj nam res nekaj pomeni, se je treba aktivirati in tudi
kam iti in kakšno zadevo podpreti. Lahko noč.